imenu Akademskega društva Pravnik vas prijazno pozdravljam na Jus Cafeju z naslovom Zadeva Patria, pravna država na preizkušnji. S posebnim veseljem izrekam dobrodošlico vsem našim trem današnjim govorcem. To so docent dr. Marko Bošnjak, docent dr. Matej Avbel in docent dr. Jernej Letnar Černič. Se vam iskreno zahvaljujem. V letu, v katerem praznujemo 20. obletnico slovenske demokracije in 90. obletnico Pravne fakultete Univerze v Ljubljani, naše društvo obeležuje 10 let svojega obstoja. Ponosni smo, da nas slovensko demokracijo in to Pravno fakulteto povezuje mnogo več kot zgolj jubilejno letošnje leto. Izhajamo namreč iz vrednot slovenske državnosti in tradicionalne komunistične misli, ki je bila rasta tudi dr. Leonu Podpitalicu, izjemnemu pravniku, vzorniku našega društva in prvemu dekanu pravne fakultete, kjer domujemo in iz katere izhajamo. Združujemo pravnike in študente prava, ki želimo prispevati k razvoju mlade slovenske demokracije, dvigu pravne kulture, izgradnji pravne države ter napredku pravne znanosti. V letu velikih obletnic pa se soočamo tudi z velikimi izzivi na vseh področjih. Gospodarska in politična kriza, iz katere se Slovenija izvija žal prepozno, še ni spodbudila široke javne razprave o razvojnem preboju naše države, pa tudi ne o drugih ključnih vprašanjih naše skupne prihodnosti. Na široko razkrite pomanjkljivosti v delovanju države in gospodarstva predstavljajo zato zadnje opozorilo k dvigu politične in pravne kulture, predvsem pa kulture dialoga v naši družbi. Pri tem imamo pravniki in mladi nasploh še prav posebno vlogo in odgovornost. Zavedajoč se svojega dela odgovornosti smo se v Akademskem društvu Pravnik ob skrbnem spremljanju sodnega postopka v zadevi Patria odločili, da pripravimo današnji Jus Cafe. Odločitev ni bila lahka, bila pa je logična. Ta zadeva namreč sproža vrsto izjemno zanimljivih in pomembnih pravnih vprašanj, ki se dotikajo nekaterih temeljnih ustavnih vrednot. Govorim seveda o varstvu človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Po drugi strani pa se seveda zavedamo izjemnega pomena te zadeve v luči zaupanja državljanov v institucije slovenske pravne države. Bo to tudi naslov današnjega Jus Cafeja. Vendar pa je ta zadeva v bistvu kot vsaka druga. Potrebno je zagotoviti vsem obdolženem v postopku pravico do poštenega sojenja in dosledno spoštovati ustavne in zakonske določbe, ki se uporabljajo v takšnih primerih. Ne glede na to, da je eden izmed obdolženih nekdanji premier in današnji vodja opozicije. Z današnjim Jus Cafejem želimo torej preseči površinsko razpravo in odpreti prostor za strokovne argumente. Današnja razprava naj nam torej pomaga akademsko poglobljeno spregovoriti o pravnih dilemah, ki se porajajo v zadevi Patria. Rad bi vam samo na kratko opisal pravno strukturo oziroma časovnico te zadeve za osvežitev spomina. Vrhovno tožilstvo je 6. avgusta vložilo na Ljubljansko okrajno sodišče obtožne predloge zoper Janeza Janšo, Jožeta Zagožna, Valterja Wolfa, Ivana Črnkoviča in Antona Krkoviča. Tožilstvo navedenim očita oziroma je očitalo v obtožnih predlogih naslednja kazniva dejanja. Gre se kazniva dejanja iz takratnega 269 oziroma 269a člena. Oba člena govorita o kaznivih dejanjih dejanja in sprejemanja daril za nezakonito posredovanje. Pri tem naj bi Janezu Janši in Jožetu Zagožu na podlagi javnosti znanih podatkov očitali, da sta na neugotovljivem kraju na neugotovljiv način sprejela obljubo plačila provizije za prodajo po pogodbi. Prvi za Slovensko demokratsko stranko, drugi pa zase. Kasneje je bil obtožni predlog zoper Janeza Janšo spremenjen in sicer je bil namesto poskusa storitve domnevanega kaznivega dejanja, se upravičujem obtožen so storilstva le tega. Kljub še dvem upravljenim narokom obtožni predlogi še niso bili prebrani, zato se glavna obravnava nadaljuje 3. oktobra. Sedaj pa naj vam nakratko predstavim naše današnje govorce in sicer začenjam s docentom dr. Markom Bošnjakom.
Docent dr. Marko Bošak je diplomiral, magistriral in doktoriral na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer je docent za področje kazenskega prava in kriminologije. Pred prihodom v odvetniško družbo Čeferin, kjer dela danes, je bil višji znanstveni sodelavec Inštituta za kriminologijo pri Pravni fakulteti in svetovalec ustavnega sodišča v najzahtevnejših kazenskih zadevah. Objavil je več pomembnih monografij in člankov doma in v tujini, vodil je več uspešnih mednarodnih in slovenskih raziskav, predaval je na različnih fakultetah in številnih strokovnih srečanjih. Kot predavatelj sodeluje tudi pri predmetih osnove prava za novinarje in etika in pravo v novinarskem diskursu na fakulteti za družbene vede. Docent dr. Marko Bošnjak se ukvarja predvsem s kazenskim, procesnim in materialnim pravom, ustavnim pravom, pravom človekovih pravic in mednarodnim pravom. Nadaljujem z docentom dr. Matejem Avljem. Dr. Matej Avbel je docent za evropsko pravo na fakulteti za državne in evropske študije, kjer je tudi dekan. Diplomiral je na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani kot najboljši študent svoje generacije, magistriral na NYU School of Law pod mentorstvom profesor Weilerja. Doktoriral je na Evropskem univerzitetnem inštitutu v Firencah. Kot sodniški pripravnik je služboval na Višjem sodišču v Ljubljani, praktične izkušnje pa si je nabiral tudi na Slovenskem ustavnem sodišču, pa v Evropskem parlamentu kot Robert Schumann, starševstvo oddelku za ustavne zadeve. Njegovo raziskovanje na akademsko delo je osredotočeno na pravo Evropske unije, ustavno pravo in teorijo prava. Je avtor številnih strokovnih objav, tako doma kot v tujini. Docent dr. Jernej Letnar Černic, s katerim nadaljujem, je docent za pravo človekovih pravic na fakulteti za državne in evropske študije in na Evropski pravni fakulteti. Na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani je diplomiral leta 2002. Za diplomsko delo je prejel študentsko Prešernovo nagrado. Magistriral je na inštitutu Raoul Wallenberg za pravo človekovih pravic na Univerzi v Lundu na Švedskem. Doktoriral je v letu 2009 iz prava človekovih pravic in mednarodnega javnega prava na Univerzi v Aberdeenu na Škotskem. V zadnjih letih je delal na Evropskem univerzitetnem inštitutu, Univerzi New York, se pravi New York University v Firenze, na Mednarodnem kazenskem sodišču Univerzi v Aberdeenu ter Evropskem varuhu človekovih pravic. Njegova področja dela so prav tako pravo človekovih pravic, upravno pravo, mednarodno pravo, ustavno pravo, gospodarsko pravo ter kazensko pravo. Tudi on je avtor številnih strokovnih objav tako doma kot tudi v tujini. Sedaj prepuščam besedo našemu prvemu govorcu, docentu doktorju Marku Bošnjaku. Hvala lepa. Najlepša hvala najprej za prijazno predstavitev, lepo vas vse skupaj pozdravljam. Akademsko društvo Pravnik je izbralo nek aktualen kazenski postopek, v katerem se očitno odpirajo določena pomembna pravna vprašanja, ki jih jemljem za istočnico svoje razpravi o varstvu pravic oziroma vprašanju načela poštenega sojenja v kazenskem postopku. En sklop vprašanj, ki se je odprl ob konkretnem kazenskem postopku, se je nanašal na vprašanje tožbe. Naprimer, primeroma navajam opis kaznivega dejanja, nekaj je o tem že povedal današnji vodničar oziroma otvoritelj današnjega srečanja. V konkretni zadevi naj ne bi bili zadostno specificirani in določeni znaki opisa, kot so čas, kraj storitve, način storitve in podobno. Nadalje se bomo osredotočili na vprašanje obrazložitve oziroma utemeljitve obtožbe, vprašanje preizkusa konkretne obtožbe v kazenskih postopkih in vprašanje možnosti spremembe oziroma modifikacije obtožbe. Najprej, kar se tiče opisa kaznivega dejanja, moramo vedeti, da tukaj ne gre za neko akademsko vprašanje oziroma za neko nalaganje bremen tožilstvu zaradi nekega larpurlartizma. Gre za to, da se z nekim natančnim opisom kaznivega dejanja
omogoči neko osredotočeno razpravljanje v konkretnem kazenskem postopku, se pravi, da sploh lahko vse stranke postopka vedo, o čem bodo razpravljale in o čem pravzaprav lahko sploh teče spor. Podaljšek oziroma nasledek te okoliščine je dejstvo, da na ta način obdolženec sploh lahko izvaja svojo obrambo. Namreč, če ne ve točno, kdaj naj bi sploh storil dejanje, ki se mu očita, način, kako naj bi ga storil, mesto, kjer naj bi ga storil in podobno, neke druge okoliščine, če niso opisane, ne more uporabljati nekih temeljnih orodij obrambe, kot je na primer zatrjevanje alibija in podobno. To spet seveda ni samo akademsko vprašanje. Nekoč je eden izmed sodnikov na moje tovrstne ugovore na nekem javnem srečnem odboru, no pa se ni važno, kdaj in kako in kje ne bi nekdo nekaj storil. Važno je, ali je storil ali ni storil. To je ključno vprašanje. Vendar, če imamo nek pošten postopek, element katerega je tudi enakost orožij, mora obramba imeti primerno orožje, da se brani proti takšnim očitkom. Zaradi tega je potrebna jasna konkretizacija opisa kaznivega dejanja. Naslednji element oziroma naslednje pomembno vprašanje je obrazložitev obtožbe. Kolikor smo zaenkrat seznanjeni iz medijev, je v konkretnem kazenskem postopku prišlo do neke obrazložitve obtožnega predloga. Ta obtožni predlog naj bi vseboval neko obrazložitev, s pomočjo katere naj bi domnevno tožilstvo skušalo bolje specificirati tisto, kar navaja sicer v izreku obtožbe. Tukaj moram reči, da je to pravzaprav nek celo velik nadstandard. Namreč, naše kazensko pravosodje, naša kazenska praksa skupaj s kazenskim procesnim pravom, torej zakonom o kazenskem postopku, popolnoma neprimerno dopušča, da se vlagajo obtožni predlogi brez obrazložitve. V Sloveniji je več kot 95% obtožnih predlogov brez vsake obrazložitve. Kar omogoča, za moj pojem, neko pravno negotovost obtožencu, ko se tak predlog prejme, ne ve pravzaprav na podlagi, če se mu pa to očitajo. Zdaj seveda nekateri pravijo, ja, sej, kdor se znajde v kazenskem postopku, itak ni nedolžen in če je to dodajanje že dobro, ve odkot mu, odkot doživcu taki očitki. Ja, kaj pa, če je nedolžen? Štartamo pravzaprav iz domneve nedolžnosti, domnevamo, da je nedolžen. In če resno jemljamo to domnevo, ne zgolj na neki akademski ravni, seveda obtoženec se sooči s situacijo, kjer ima resne težave brati. Nadaljni element, ki se je odprl, oziroma nadaljno vprašanje, ki se je odprlo v zvezi s konkretnim kazenskim postopkom, je vprašanje preizkusa obtožbe. Tužilec obtožbo vloži in na podlagi tega pride do sprožitve kazenskega postopka, v konkretnem zadevu tudi do razpisa glavne obravnave. V našem kazenskem postopku, v okviru rednega kazenskega postopka, kada gre za kazniva dejanja nad 3 leta zapora, zakon omogoča obdolžencu vložiti ugovor z obtožnico, s katerim lahko vsaj ugovarja temu, kaj piše v obtožbi in skuša pokazati, da ni temeljnih pravnih in dejanskih predpostavk za to, da bi se pravzaprav začela sploh glavna obravnava v njegovi zadevi. V skrajšanem kazenskem postopku, kot je primer v konkretni zadevi in tudi v 3/4 vseh drugih kazenskih postopkov v dejanskem dogajanju v Sloveniji, pa takšne faze preizkusa obtožnega predloga sploh ni. In posameznik pravzaprav obtožnemu predlogu sploh ne more ugovarjati, dokler se ne znajde v sodni dvorani. To je resna disfunkcija našega kazenskega postopka, ki bi preprosto moral vsebovati neko določeno sito, ki bi onemogočalo, da bi šikanozne, kapriciozne, očitno neutemeljene in sicer nekvalificirane obtožbe pravzaprav lahko pripeljale do nekega resnega dogajanja, kot je oziroma vsaj mora biti glavno obravnava.
pa tudi tam, kjer zakon formalno omogoča preizkus obtožbe, oziroma ne samo formalno sedinsko, dejansko omogoča preizkus obtožbe v pravnem in dejanskem smislu, kjer obstaja ugovor zoper obtožnico v rednem kazenskem postopku, ta v praksi ne igra resne vloge. Raziskave kažejo, da je približno 99% obtožb spuščenih na glavno obravnavo, oziroma da se 99% ugovorov zavrne. Zdaj seveda nekdo bo lahko rekel, tožilci pišejo tako odlične obtožbe, da je mogoče ena na 100, ki je problematična. Oziroma, da odvetniki in obdolženci ne znajo ugovarjati in je zato pač čisto nesmiselno, da bi tem ugovorom ugodili. Sam se s tem ne strinjam. Mislim, da so obtožbe večkrat problematične in nepotrebno obremenjujejo sodišča. To kaže v končni fazi, končni izid postopkov, ki pa se ne konča 99% v korist toživstva, pa ne zgolj to. Neka teorija pravi, zagovarjajo recimo profesor Pestaloca iz Nemčije, ki je strokovnjak za ustavno procesno pravo, ki pravi, da če je neko pravno sredstvo več kot 95% neučinkovito, v praksi potem je najbolje takšno pravno sredstvo odpraviti, zaradi tega, ker ga očitno nihče ne jemlje resno. Se pravi, organ, ki o njem odloča, pravzaprav z levo roko nekako zavrača vse skupaj oziroma ne služi to res ničim. Končno v zvezi z vprašanjem obtožbe želim izpostaviti še možnost modifikacije obtožbe. V konkretnem kazenskem postopku obtožba ni bila še niti prebrana, kaj šele, da bi bila modificirana oziroma spremenjena. No, naš kazenski postopek pozna še eno pomembno disfunkcijo oziroma še en pomemben velik problem v zvezi z obtožbo in sicer možnost, da jo tožilec lahko kadarkoli spremeni. Kaj to pomeni? Zdaj, seveda, za tiste, ki so naprej prepričani, da je vsak, ki se usede na zatožno klop, že kriv, ne vidijo tem nič slabega. Če tožilec vidi, da po prvi liniji ne gre, oziroma da ne bo obsodbe, bo pa pač na neki točki obtožbo spremenil, bo pa na tisti drugi način prišel do obsodbe obdolženca, ki je itak kriv, sličnega pa tam noter ne bi bilo. Vendar problem je v tem, da je to zelo problematično z vidika pravice do obrambe. Bom dal določen primer. Recimo, da nekomu očitajo, da je kaznivo dejanje storil dne A v kraju X. Obdolženi se zagovarja z nekim zatrjevanjem alibija in uspe z neko serijo trdnih dokazov pokazati, da dneva A v kraju X on nikakor ni bil. No, potem pa reče tožilec, ne, potem ko se obravnava, že izvaja lep čas, no, potem pa nisi takrat pa tam, si pa nekje drugi pa drugače. Ne? To je preprosto, po mojem prepričanju, nesprejemljivo z vidika pravice obrambe. Drugi sklop vprašanj, ki se je odprl ob konkretnem kazenskem postopku, je bilo vprašanje dokazov. Dokazi v tej konkretni zadevi naj bi v veliki meri izvirali iz tujine. Jaz sam ne vem, nisem nikoli bil spisa, vem toliko, koliko o tem poročajo mediji, bolj ali manj. Torej, ti dokazi naj bi izvirali iz tujine in se jim oziroma se razpravljajo z njimi o njihovi verodostojnosti, po prepričanju nekaterih naj na teh dokazov ne bi nič bilo, že drugih naj bi pa bili zelo obremenjujoči. In drugo vprašanje je vprašanje dovoljenosti. Obramba je v tem kazenskem postopku zahtevala izločitev dokazov, ki naj bi bilo po prepričanju obrambe nedovoljen, tožilec temu nasprotuje, slikovito se je izrazil, če bomo izločili vse te dokaze, za katero obramba trdi, da so nedovoljni, bojo ostale samo pletnice. Zdaj, vprašanje verodostojnosti in dovoljenosti moramo ločiti. Ne?
verodostojnost je vprašanje, ali kaj sploh dokazujejo te dokazi, tistega, kar tožilec trdi, vprašanje dovoljenosti, pa je drugo vprašanje, namreč, ali te dokaze, če, tudi če kaj konkretnega trdijo, ali jih lahko uporabimo v kazenskem postopku. V javnosti vlada splošno prepričanje, in to celo ne le lajče, tudi strokovni javnosti, da je razpravljanje o dovoljenosti dokazov izumetničeno razpravljanje pravnikov, ki ga v glavnem odpirajo odvetniki, zagovorniki obdolžencev in to z izključnim namenom, da bi porinili palico v sicer dobro navoljeno kolesje kazenskega pravosodja, da bi izminirali proces, nekoč v zvezi z nekim drugim procesom se je govorilo o domnevnih obveznih likih obrambe in podobno in tako naprej. Vse ne bi v bistvu tih nenavadnih ravnanj zagovornikov pa ne bi bilo v tem, da se obdolženci strašno bojijo težkih in obremenilnih dokazov in želijo pač se tem obremenilnim in težkim dokazom izogniti. Zato, da na način, da pač zatrjujejo, da so ti dokazi nedovoljni. Vendar ne gre za to. Večkrat poudarjam v konkretnih kazenskih postopkih kot zagovornik in tudi kot predavatelj študent. Vprašanje dovoljenosti dokazov je temeljno vprašanje pravnosti posamezne države. Če državi dovolimo, če tožilcu dovolimo, da se v kazenskem postopku posluži nedovoljenih dokazov, pomeni, da dovoljujemo protipravno ravnanje države. In tega enostavno ne moremo dopustiti. In razprava o dovoljenosti dokazov je razprava o pravnosti posamezne države. In pravna država je tista, ki striktno izloča nedovoljene in protipravno pridobljene dokaze in o tem je treba odločiti, še preden se pogovarjamo o tem, a ti dokazi kaj dokazujejo ali ne. Zato dejstvo, da zagovorniki zahtevajo izločitev dokazov pomeni zgolj to, da želijo imeti pošten postopek za svojega klienta, ne pa da se tako zelo bojijo obtožb in da je njihov klient sigurno kriv in morajo zdaj skušati najti neko procesno finto, da bo zadeva na nek drug način izšla ven iz kazenskega kolesja. Katere vrste nedovoljenih dokazov pravzaprav poznamo? Naš zakon govori o treh vrstah in naš zakon je v tem kontekstu zelo, lahko rečem, zelo dobro. Prvo so dokazi, ki so nedovoljeni po samih določbah zakona o kazenskem postopku. Zdaj z določenimi dokazi, že naš zakon pravi, da so nedovoljeni. Druga vrsta takšnih nedovoljenih dokazov so dokazi, ki so pridobljeni v neskladju s človekovimi pravicami in temeljnimi svoboščinami. Tretja vrsta dokazov pa so dokazi, ki izvirajo iz prve ali druge vrste teh dokazov, to so tako imenovani sadeži zastrupljenega drevesa. Če izvirajo iz nedovoljenih dokazov, so seveda tudi sami nedovoljeni. Kakšna je posledica tega, da imamo nek dokaz, ki je nedovoljen? Posledica je, da je treba tak dokaz izločiti. Govorimo o ekskluziji, izločiti protipravno pridobljenih dokazov. Nemoralno in protipravno bi bilo, da bi pravni sistem uporabljal protipravno pridobljene dokaze. To je osnovna abeceda, o tem pogajanj preprosto, po mojem mnenju, ne more biti. Kdaj nastopi ekskluzija dokazov? Ta mora na vsak način nastopiti pred začetkom kazenskega postopka. V konkretnem kazenskem postopku so se pojavili določeni očitki, določena vprašanja, ja kako, zdaj pa ne moramo priti niti do tega, da bi tožilec prebral obtožni predlog, ne začne se dokazovanje, ker je zdaj obramba ostala in začela s svojimi ekskluzijskimi zahtevki. Ampak v konkretni zadevi obramba je preprosto morala ravnati takrat. 83. člen zakona o kazenskem postopku zahteva, da se zahtevo za izločitev dokazov poda pred začetkom glavne obravnave, to se pravi pred začetkom branja obtožnega predloga, vmesne faze, kjer bi šlo pa za nek preizkus obtožbe, pa tukaj sploh ni. Obramba ni imela druge možnosti, da bi dala kadarkoli drugače te konkretne predloge.
Logično je tudi in razviti pravni sistemi imajo zelo močno tako imenovano vmesno fazo, fazo preizkusa, kjer se dejansko odloča o tem, a so posamezni dokazi dovoljeni ali ne. In so razviti zelo dobri in dodelani mehanizmi. Slovenski sistem je pa bil osnovno gledano na neki načelni ravni zelo dobro zamišljen. Prišlo je tudi do zelo dobre judikature tudi ustavnega sodišča na to temo, potem je pa naenkrat prišlo do tako močnega pritiska od zunaj češ, predvsem strani neke laične javnosti, delno tudi strokovne, češ, ne morete dopustiti, da bi se krivi storilci kaznivih dejanj izmazali s pomočjo izločitve protipravno pridobljenih dokazov, enostavno je treba to ekskluzijo omejiti. In je sodna praksa oziroma konkretno dogajanje v sodnih dvoranah po mojem mnenju nedopustno skrčilo naš sicer ustavno in zakonsko zamišljen sistem. V konkretni zadevi se je zastavilo tudi vprašanje, kako zdaj ravnati z dokazi, ki so pridobljeni iz tujine, če imajo morda v tujini pač pa neke določene drugačne norme glede pridobivanja in dovoljenosti in izvajanja dokazov. Konkretno naj bi neki dokazi izvirali iz Finske, predloženi naj bi bili v finskem jeziku. Zdaj, jaz mislim, da zadeva mora biti jasna. Vsako procesno gradivo, ki se uporablja pred slovenskim sodiščem, kjer je uradni jezik slovenski, mora biti v slovenskem jeziku. To je jasno. Ne? Če ne bi bilo neko domnevno bremenilno gradivo v tujem jeziku, mora obdolženec celo če tujec in nekaj možnost, da se seznani z tem obremenilnim gradivom v jeziku, ki ga razume. Zdaj, finsko najbolj ne razume prav veliko ljudi v tistem konkretnem kazenskem postopku. Ampak to niti ni bistven problem. Najbolj je to pa zgolj tehnično vprašanje, ki se bo kmalo premagalo. Bolj pomembna stvar je, kako v bistvu premagati oziroma kako presuditi neko nehomologiranost dveh pravnih sistemov, kjer naj bi na Finskem domnevno uporabljali oziroma imeli drugačne kautele, kot jih imamo v Sloveniji. Kaj storiti, takdaj, kadar je nek dokaz pridobljen na Finskem ali pa kot v drugi državi drugače, kot bi ga pridobivali pri nas. Glede tega imamo v Sloveniji zelo jasno in po mojem mnenju popolnoma pravilno, načelno stališče Vrhovnega sodišča. Vrhovno sodišče je v sodbi KP16/2007 sprejelo naslednje stališče. Dokazi, ki so pridobljeni iz tujine, so v Sloveniji uporabni pod dvemi pogoji, ki morata biti izpolnjena kumulativno, to se pravi oba hkrati. Prvič, da je ta dokaz pridobljen skladno s tujo procesno zakonodajo, torej, če gre za finski dokaz, da mora biti dokaz pridobljen skladno s finsko zakonodajo, da niso kršili njihovih norm. In drugič, da mora biti ta dokaz pridobljen skladno z ustavno zagotovljenimi človekovimi pravicami in temeljnimi svoboščinami. Se pravi, to pa so človekove pravice in temeljne svoboščine, kot so zagotovljene z našo ustavo. Možno je, da je v konkretni situaciji ustavni standard v Sloveniji višji kot v neki tuji državi, primeroma na Finskem ali pa katerikoli drugi državi, in posledično se dokaze, ki so zbrani z rešitve takega standarda v Sloveniji, ne more uporabiti. To je tudi logično. Jaz ne vem, kako bi lahko nekdo zagovarjal poštenost postopka, če se tam uporabljajo dokazi, ki so pridobljeni s rešitvijo ustavno zagotovljenih človekovih pravic in temeljnih svoboščin, če hkrati naš zakon jasno pravi, a, da so to nedovoljeni dokazi, skladno z drugim odstavkom 18. člena zakona o kazenskem postopku, in če hkrati naše ustavno sodišče v prvi sestavi sicer, ki je bila verjetno najbolj garantistična od vseh sestav do sedaj, sprejelo stališče, da se z ekskluzijo dokazov pravzaprav